Vse kaže in mnogotera znamenja pričajo, da se je prikradlo pohujšanje v dolino Šentorjansko. Tam si je poslalo v potok, v tistem brlogu, ki je bil odnegdaj pribežališče vsega smradivega. Pravi, da mu je Peter ime in da je umetnik. Že to je črno znamenje. Dolina Šentorjanska ni blagoslovil Bog za to, da bi redila in pitala umetnike, tatove, razbojnike in druge postopače. Dolina Šentorjanska je živela brez umetnikov doslej, pa bo izhajala tudi poslej. Mi vemo, kar vemo, da je umetnost zakrpana suknja nečistosti in drugih nadlog. Zdaj pa k ženski. Se vem nakaza, da v mislih prešuštvuješ. Naj bi že bil umetnik in postopač, ljubi moji, kmalu bi poginil, kakor je postava Božja. Pa le, morda ni bilo prav, da smo poslali učitelja Šviligoja. Nedolžen je že, ampak je treba tudi bistre pameti. Ne le pameti. Tudi pobožnosti je treba. Trdna vera je sovražnik vsega pohujšanja. Ampak treba je tudi in še najbolj znanja v postavah in paragrafih. Kdo bi obsodil greh, če ne ve, kako bi skupil? Meni se zdi, da gre ženski beseda, kadar se govori o pohujšanju. Izkušena ženska vidi, kar je moškemu navekomaj skrito. Po mojih mislih pa bi bilo korisno, da ste poslali neizkušeno žensko. Ona vidi, gleda, ne razume. In okno je bilo svetlo, pa ne zagrnjeno. In sva pogledala. Tak, kaj? Na postelji je sedel potepuh, umetnik. Stojte, ljubiteljice, kam ne grejte? Da izginejo in se razpuhtijo vse hude misli. Poglejte, kvišku te se pokrižajte. Tudi vi se pokrižajte, cenjeni kukordati. Ne morem, desnica je utrpla, z levico bi bil greh. Mene nikar. Dolgih letih koprnenja in bredkosti. Oče, ljubi oče, kako to, kaj oče? Kaj tako mlačno in mrko pozdravljate svojega sina? Mati, o mati, moja mati, mati, o moja mati, mati, 25 let, 25 let o koprnenju, bezen sinovska in materinska, 100 korintov! Dobičitam! Tiho, kdor že sin, odkudr že prihajaš, greh poznaš in znam in da njegova Bog se te usmeri nas tudi. Kje bi je mala, pa kje? Kje bi iskala? Le v izbo, mati, le v izbo. Bog te odpusti in obvaruj dolino Šentorjansko vsega hudega. Stoj! Poljubi mi nogo. Poljubi! Ozri se proč, dolina Šentorjanska. Toliko je gotovo, da je pekel blamiran. Od začetka se mi je zdela stvar težka, pa je bila nena doma lahka. In koma je bila lahka, je bila nena doma težka. Kdaj je videl svet, da bi bil gospodar, hlapec svojega hlapca.
da bi tat ukrepal okradenca. Slepar, sodil sodnika. In vendar se je naredilo, da je zlodej... Da je zlodej sam. Hišnik in oskarbnik pri potepuhu Petru. Slavnemu častja cindi! Pozdravljeni! Pozdravljeni. Po široki ravni čez hribe in doline in vode. Samo tale spetka je kriva. Ta reva jo kava. Zdaj nisem kriv. Vse gre na pot. Samo ne prenavljite se! Poslušajte resno besedo. Veliko pohujšanje je prišlo v dolino Šeporjansko. Velika sramota je prišla. Velika sramota je prišla nad. Zlodej sam je prišel med nas in se je izdal za krščenega človeka. Z njim pa je prišel največji razbojnik današnjih časov, imenitni Krištof Komar. Ampak vse to ni pomagalo nič. Neomajano. In neomajna je ostala čednost doline Šentiljanske. Resnično. Pri tebi dat se ni bilo kaj omajati. Zvesta in neuskrunjena je naša rodoljubnost in taka ostane na veku. Sramota oblita in za smekom našim sta pobegnila. Zlodej in razbojnik je pobegnil za njima tudi tisti repak, sirota imenovan. Mi pa ostanemo. Amen.